hlapci. Ni bojazljivo. Duše so žene. Same bi šle k studencu. Ampak neumnost ni le neumna. Temveč je tudi bogata. Kaj govori? Uboga neumnost sedi za pečjo in strada. Zvesti varuhinje in pa veseljačijo. Glej, tvoj pastir. Več sam je Norec, ki se je napravil, da bi vam odklepal to pamet. Devetkrat zaklenjeno. Nekaj, gospod. Hlapce! Za hlapce rojene! Za hlapce rojene! Nekaj, gospod. Za hlapce rojene! Obstaneš, se zaveš, da ne moreš naprej. Ostaneš sam. V SNG Nova Gorica.